Hej, čau, Sara. Čau. Čaki? Nazaj sem? Ja. Slikana srajčka, parfum. Pa kaj se ti greš, Luka? A imaš ti dejt mogoče? No, ja. Ime in priimek! Luka Langer, pol. Njen ime in priimek! Nika, Brilc Nika. Starost? 23. 23? In odkje ti poznaš to Niko? Iz šole se poznava, pa se ful cajta nisva videla, zdaj sva se pa slišala, tako da. Hočeš reči, da ta bejba dejansko obstaja? Da si ti nje nisi zmislil za tega, ker je to ena tvojih usvajalskih fur za mene. Ti greš dejansko na dejt eno bejbo? Ja. Ja? Ja. Ne? Okej, okej. Ti hočeš mene ječ, da če te jaz ne bi zdaj tle ustavila, bi ti s to bejbo dejansko šel na dejt? Ne. Ne. Ne, ne bi. Poklic zdaj takoj. A tukaj zdaj? Da tukaj. A lahko tam? Ne. Okej. Ej, čau, Nika. Luka tukaj. Ej, Niki v mesto šel. Sorry. Postavljamo. Sara, a pa ti vse nekaj čutiš od tega Lukata? Ne. Ampak mori se vedeti, kdo je alfa beba v tem bloku. Mislim. Moj blok, moj harem, se razumeš. Wow. Moj blok, moj harem. Čakaj malo, cel blok? Andrej? Andrej!